No, v tem prelepem poletnem jutru spremljamo pojedino čmrljev. Tukaj vidimo, kako izredno medonosna je tale rastlina, to je lavandin. To je posebna vrsta sivke, ki je danes glavna za proizvodno eteričnega olja. Sicer pa to vrsto sivke ne uporabljamo za notranjo uporabo, služi predvsem za notranjo uporabo, uporabljamo bolj vrsto angustifolijem, to se pravi oskolisto sivko. Sivka kot takšna je rastlina, ki pomirja. Zato tam, kjer delamo ko breko mešanice za boljše počutje, za pomirjanje, za spanje, uporabljamo noter tudi sivko. Sicer je pa najbolj znana sivka za proizvodno eteričnih olj. Eterična olja vemo, da jih kot takšna sama ne moremo uporabljati, recimo niti na kožo jih ne smemo dajati, ker nas bi opeklo, ampak jih uporabljamo za kopeli, ker se pomirimo, ker dejansko lahko v taki kopeli kar malo zadremljamo od vsega dobrega počutja. No, tukaj pri nas imamo vzorčno polje te sivke, sicer pa se to na Hvaru, potem v Franciji se to goji na tisočih in tisočih hektarih, predvsem še enkrat pravim za proizvodno eteričnega olja. Je pa to trajna rastlina, ki je bolj kot ne njena domovina, je Mediteran. Čeprav tudi tukaj uspeva, vendar če hočemo res nabrati dobro, kvalitetno sivko za našo uporabo, gremo dol ob morje na Hvar, pa tudi na druge dalmatinske otoke. No, poleg sivke pa za pomirjanje uporabljamo še druge rastline. Sigurno je najbolj znana šentjanževka, potem melisa, hmeljevi stožki, pasijonka, potem damo zraven tudi citronko zaradi boljšega okusa. No in vsega tega res potem naredimo dobro čajno mešanico, ki zelo učinkovito pomirja naše telo.